Mišalc na ložo smo predolgo zamudila ta na prikolicu na ložo Mišalc v zdravu. Mišalc. Da bolj Mišalc, vse je glavno. Mišalc. Sve ti da škoda, če se šmaro zbigal. Mama ne bi škodila, če bi se malo snigala, veš? Pa bi šla kjede na kak pokol, pa na kak izlet. Bile gleda na kako kremžarco skopla. Na Urško je to tako lepo. Čisti kamer na na Paloška. Sosrede si poglej, vsako soboto, vsako nedeljo so zunaj. A nekaj ti zopno gija, pa vsega... Pa gleda časih še v petek, pa še v ponedeljek. Pa mene, čistika! Ovo je žikaj narediti, daj pa nek piliš. Tako so bolno, tako je danca, ne. Tako ne moramo jedno, da ne gremo z cokli. Tako, tako da ne, sem tako gledala. Potem drugo soboto mi še bojo za 2 kvadrata v stolu, a ne? Zirava. Potem tretjo soboto, kuj bo te pa še 1. maj. Čuj, tretje bom pa odljubil, da te bom dal vrna vrsti, ne. Bo še kaj ne gre. Pa bliže, ne. Ja. Najprej pravi kobr, taj za hišo, da bez cokri le hite naredimo koje, da imamo se te dolgo balantoli tam kot. Lej, kaj tele piše, lej? Ga pa že spet. Da pa, ti ne boš mogo več, kak puša tam v krok, so nov zakon sprejeli. Lej, kak se... Čer, prvo ti bom jaz povedal, da jaz sploh ne pušam, če kaj reči njega, jaz povedal, da ne. No pa ne mislim, tek puša, mislim, tek puša, a veš, ne? Da, za vstoj delaš, no, tek. To je, no, počeš, no. Da bo smelo več, lej, gledaj, lej, popišem, lej, lej, popišem. Ja? Kje pa je to bilo, kje si to videla? To lej, te pišem, po televiziji govorijo. Po televiziji? Ne boš smel več za vstoj delaš, tudi sosej, da se ne smel več pomagati. Bo treba račun napisat, pa pasirat, pa bi lej, pa bo prinesel. Da pride malo, pa da bote pripravili kabel za hišo. Bomo delala neke čevle. Ali mogoče bo rekel cepak. Sem sam malo. A ti? Ja, kaj je, gospe? Kaj si že rekel, da gremo delat stricu Francu? Čevle ali cepate? O, ljubi! Stric Franc, zmotil sem se, ne, ne, pridemo čevle delati. Cokle pridemo delati, ja. Dobro, ljubi, tudi da upam, da pokeli, kako si dola. Aja, bo, bo, bo,
se duc la cei la copredina. Tam se unge cafea cu catalonul ăsta.